panike. Poglej, zdaj bo šla pa midva z Južno Ameriko, pa tudi en del severne. Če začneva na severu, bomo najprej prileteli v New York, potem se bomo odpeljali, ti bom malo kasneje povedal, kako, do Key Westa, to je čisto ta zadnja točka, tam par kilometrov stran od Kube, potem nazaj v Miami, pa dol v Limo, tista točka, kamor tista ravna črta pripelje v Južno Ameriko. Potem pa po zgornji črti, najprej na altiplano, se pravi na visoko planoto, potem pa po tisti zgornji črti skozi celo Bolivijo, pa velik del Brazilije do Rio de Janeiro. Nazaj dol gremo šli pa po spodnji poti, najprej do slapov Iguazu, potem pa čez Paragvaj in Argentino nazaj v Bolivijo, pa od tam v Čile, od tam pa spet nazaj v Peru. Pa če še tole pogledamo, no tukaj, kjer so tele rdeči krogci, tukaj sva z mojo prijateljico takrat se ustavljala. Če začnemo na levi, končamo na desni, potem pa po spodnji strani nazaj gor. To je bilo leta 1991, moje prvo potovanje z videokamero, in če bova kdaj imela priložnost, bova pogledala kakšne moje posnetke od takrat. No, dajva najprej izgledati, bova najprej par fotografij pogledali. Tole tukaj je na jezeru Titicacá. Se pravi, tukaj to, kar vidiš, je čoln, ki je narejen iz trstike, pravzaprav, oziroma, če smo natančnejši, iz papirusa. Enaka rastlina, kot je tista na reki Nil, in tudi na reki Nil delajo podobne čolne, samo da tam niso na obeh straneh zakrivljeni, pač pa so tam odsekani zadaj. Tole pa cela vasica. Tele vasice se imenujejo Uros in so blizu mesta Puno na jezeru Titicacá. Tale tla, ki jih vidiš, pa niso tla, ampak so nametana slama. Oziroma ta isti pač trstika, ali kakorkoli se že po slovensko temu reče. Še posebej zanimivo je gledati, kako se tam igra fuzbal na te trstiki, ker to je zelo prožno, zelo poskakuješ, ko hodiš tam, ni kakšnih trdnih tal pod nogami. No in posrečen posnetek, mogoče misliš, da je to kakšna fotomontaža, ampak ni. Namreč, ko sem bil v eni od teh cerkve, imajo fantastične tam v Južni Ameriki, ogromne in glomazne katedrale. No in tole je, ravno slučajno se mi zgodilo, da je sonce obsijalo tega svetnika in se mi je zdela zelo posrečena fotografija. Tole je pa goba. Tole je pa goba. Pa ni ravno jedilna. Eden od mojih sopotnikih je celo zlezel gor. Bomo pogledala tudi tam, kdaj kakšne video posnetke. Človek je velik približno tako, kot je tisti osončeni del spodaj, pa mogoče malo več. Goba, ki raste sredi puščave. To ni puščava Atacama, ampak je puščava, ki se nadaljuje iz Salar. Salar je pa velika slana puščava v Boliviji, če si kdaj kaj slišal. No, tole je pa nadaljevanje, kjer ni več pač slana puščava, ampak je pa visoka planota, kjer praktično ni nobenih omembe vrednih rastlin. Ja, Laguna Colorada, to je pa njihov veliki ponos. Bolivijski s tem tekmujejo tudi zdaj zadnje čase, ne vem, če si kaj slišal, ampak mesta tekmujejo za 7 svetovnih čudes. Ker iz starega veka je tistih starih 7 čudes, zdaj imaš pa 7 naravnih čudes, pa 7 arhitektonskih čudes, pa 7 kulturnih čudes in tako dalje, in po internetu je poln tega. No in mi bi recimo lahko z našim, kaj vem, Bledom ali pa Postojnsko jamo kandidirali, no oni pa s tole Laguno Colorado poskušajo kandidirati. Tole tukaj je pa Isla del Pescado, kar pomeni ribji otok. Pa ne boš najbolj pogruntal, zakaj? Čisto enostavno zaradi tega, če ga pogledaš oddaleč, ima obliko ribe, je pa ta otok sredi slane puščave. Ne, tukaj se tega ne vidi, nikar se ne trudi, da bi videl kakšno ribo, pač pa so zanimivi tele kaktusi. No vidiš, to je ta velika slana puščava v Boliviji. Tudi tam imam posnetke, video. No in tele kaktusi so pa meni izredno bili vizualno všeč. Kako so pa visoki teli? Kar, nekateri so, no, niso taki kot tisti največji saguaro v Mehiki, ampak so pa kakšnih 5 metrov recimo že, kar nekateri. Večinoma pa tam kakšne 3-4 metre. Lepa kolonija, slučajno veš, kakšna žival je to? Tjulen. Zelo podobno tjulnu, ja. Je pa morski lev, pravzaprav, kar je pa spet podvrsta tjulnov. Tiste velike marcine so seveda moški, tiste tam male blond so pa ženske po teži, kakšna 5. ali pa 6. tistega samca.
Tako da imajo absoluten red moški, kada so jim nekaj na živce. Vsaj še tam. Ja, saj oni imajo še tako ureditev, kot bi morala biti. Ne. To so pa neke krasotice. Tole so pa pelikani, to bo tudi še kdaj govorila, to je pa zdaj vzhodni Peru, da tja se pride pa samo z ladjo. Ko sem bil prvič tam, smo šli z ladjo tako, ki je šla ena na 2 dni, taka stara ribiška barkača. Danes imaš pa vsakih 15 minut hidrogliser, ki te popelje do tja. Skratka, globalizacija me včasih malo spravlja v obup, ampak kaj hočemo. In kaj te najbolj...